Dobrodošli v delu podcast Moč gospodarstva. Sem Borut Tavčar, moj gost pa je Gregor Guričar iz Elesa. Pogovarjala se bova o povezovanju ogrevanja z elektroenergetskim sektorjem. Pa začneva s tem, da pravzaprav vi pripravljate eno strategijo, kako bi se to zgodilo, in me zanima, zakaj in kdaj se je Eles, pravzaprav kombiniran operater prenosnega in distribucijskega omrežja, nekako odločil oziroma začel ukvarjati s sektorjem ogrevanja. Ja, nekje na Elesu smo se začeli, ali pa smo postali pozorni, tudi na sektor ogrevanja, nekje v začetku leta 2020, se pravi malo pred izbruhom pandemije, ker smo v bistvu nekje v evropskih krogih, kjer smo tudi prisotni, se pravi na nivoju Združenja evropskih operaterjev, pač elektroenergetskih sistemov, vključeni v številne razvojno-raziskovalne dejavnosti, in nekje iz tistih druženj in razprav, kam gre elektroenergetski sistem oziroma kakšna bo prihodnost elektroenergetike v Evropi pa v Sloveniji, so se nekje v bistvu tam začele kazati, so se začeli kazati znaki, da bo ogrevanje oziroma elektrifikacija ogrevanja, da zna postajati vedno bolj, prihajati v ospredje, torej govoriva o malih toplotnih črpalkah predvsem. Kar pa pomeni seveda iz vidika nas, se pravi Elesa, ki skrbimo za nemoteno obratovanje elektroenergetskega sistema, se pravi, da imajo končni odjemalci elektriko vsak trenutek, skozi vse leto, nezanemrljiva. Ne? Se pravi, to je bil, to so bili tisti začetki, in od takrat naprej v bistvu smo potem do danes kar, dober razdelali ali pa videli, da po eni strani je zanimiv, da smo se takrat začeli ukvarjati s tem, iz tega vzgiba, ki sem ga opisal, pa kaj je pol vse ko smo začeli, to študirati, se pogovarjati s kolegi iz, ostalih energetskih družb, se pravi z kolegi iz daljinske energetike, z lokalnimi skupnostmi, z upravljalci, daljinskih sistemov za ogrevanje, z preučevali tehnologije za proizvodno toplote, smo prišli, v teh 4 letih do kar zanimivih, nekih pogledov, ne morem reči zaključkov, no, ker zdaj smo v tej fazi, no, nekje v letu 2, jaz mislim, da bi lahko Eles dal, neke osnutke, neke strategije, kateri bi bilo fajn, da Slovenija oziroma nacionalni nivo, se pravi pristojna ministrstva, da se vključi to, v ta nacionalni vidik, se pravi v strategijo ogrevanja in hlajenja, če lahko rečeva v Sloveniji. Na drugi strani pa v bistvu naslavljamo oziroma smo začeli takrat gledati in gledamo pa ta lokalni nivo, ne, se pravi občine, lokalne skupnosti in tako naprej. No. Tako da precej zanimivih odkriti smo prišli, ki jih bova itak še odprla v nadaljevanju. Ja, kje se vi vidite, pa, ker v končni fazi ste zdaj prevzeli tudi sodo oziroma distribucijsko omrežje, z tega vidika je pa zanimivo to lokalno, verjetno, lokalno dogovarjanje. Pa kaj ste pravzaprav ugotovili z vseh teh pogovorov? Ja, prevzeli smo, postali smo kombiniran operater, ne skrbimo samo za načrtovanje razvoja prenosnega sistema elektroenergetskega, ampak tudi za distribucijski sistem, skrbimo za pripravo in posodabljanje razvojnih načrtov, tudi distribucijskih omrežij. Ne. V Sloveniji imamo 5
Elektrocelje, Elektromaribor, Elektroprimorska, Elektrogorjenska, pa Elektroljubljana. Tako da seveda je to bila čisto naravna pot, se pravi, to, da se je zgodilo, je imelo neko pač, če bi rekel, je bila neka naravna inercija, ampak v bistvu se stvari zlagajo, bi rekel, en del stvari, kot pravijo, da je včasih fajn, da rabaš me tudi malo sreče, ne? Da je pač na koncu neka dobra zgodba, bi rekel, nastane, je v bistvu to, da smo postali operater tudi distribucijskega sistema pozitivno, bi rekel, ker imamo s tem večjo možnost, bi rekel, videti, bi rekel, cel sistem, se pravi, ne samo, kaj se dogaja na prenosu, ampak tudi pa pač sodelovati oziroma aktivno imeti, bi rekel, škare pa platno pri razvoju prenosa, pa zraven tudi v bistvu distribucijskega sistema. Zdaj, kje se vidimo oziroma kakšna je naša vloga, je v bistvu, mi smo 100% državni lasti, se pravi, kar je dobro, ker smo neutralni, se pravi, bi rekel, v nekem slovenskem prostoru, tako nacionalnem kot lokalnem, v bistvu bi lahko še najlažje nas opisal ali pa kako jaz vidim, bi rekel, prihodnost naše družbe, je, da v bistvu povezujemo, se pravi, na eni strani pomagamo in sodelujemo, kakor že ves čas do zdaj, z pristojnim ministrstvom, v tem primeru je pač to MOPE, in pa na drugi strani, se pravi, z vsemi zainteresiranimi lokalnimi skupnostmi, ne? In odzivi so zelo pozitivni, se pravi, v teh 4 letih, odkar bi rekel, se ukvarjamo tudi z ogrevanjem, ne? Dejansko in z vsemi, bi rekel, študijami, ki smo jih do zdaj naredili, podpisali krovne sporazume o sodelovanju med Elesom in občinami, so posod, s katerimi smo že podpisali, so bili zelo pozitivni odzivi. Oziroma, če rečem drugač, na srečo se, bi rekel, župani in pa potem tudi podjetja, ki so v mestni lasti, recimo tako kot je Energetika Ljubljana v Ljubljani ali pa recimo komunalno podjetje v Velenju, ali pa zdaj nazadnje smo imeli sestanek z Energetiko Maribor v mestni občini Maribor, zavedajo, da pač sami ne bodo ali pa bodo teže, bi rekel, ko s tem izzivom, ne, se pravi, kako v prihodnosti načrtvati ogrevanje oziroma ali pa kakšno strategijo obrati, ne, da bojo končni odjemalci, bi rekel, cenovno, optimalno, bi rekel, se ogrevali ali pa, da bojo imeli neko najnižjo možno ceno ogrevanja. Se to je pač tisto, kar šteje. Ne? Se pravi, da sistem ogrevanja postaviš optimalno na način, da je cena in toplote ali pa, če rečejo, energije, ne, za končnega odjemalca najnižja. Ne? Uja. Na tem področju smo doživeli precej pretresov v zadnjem času. Ja. Ampak če pogledal malo prihodnost, kakšne posledice bi lahko imelo to, da se večina oziroma gospodinstva množično prestavijo na toplotne črpalke? Ja, po naših ocenah, pa izračunih, simulacijah, tle od zadnje je bilo že zdaj narejen, pa še v prihodnem letu do 2 bo narejen ga še več, bi rekel, izračunov, simulacij, bi rekel, če bi pustili razvoju ali pa v gradnji malim toplotnim črpalkah, se pravi za gospodinstva, za hiše predvsem, ne, prosto pot, bi rekel, je prvo spoznanje ali pa ugotovitev, da bi se drastično povečal odjem električne energije. Ne? Se pravi, toplotna črpalka potrebuje električno energijo, zato da ogreva recimo hišo. Ne? In zdaj z vidika prenosnega pa distribucijskega omrežja, elektrodistribucijskega omrežja, to pomeni precej nekih negotovosti ali pa poveča možnost sploh v zimskih mesecih, ker takrat pač te naprave delujejo, preobremenitve, ne? In posledično se pravi z veliko verjetnostjo možne, bi rekel, neke prekinitve zaradi preobremenitev, lokalnih preobremenitev. Ne?
Ja, ker takrat sončne elektrarne ne delajo, jih najbolj. Sončne elektrarne ne delajo. Ne? Zdaj, kar se sončnih elektrarn tiče, je tako, definitivno jih rabimo. Uh-huh. Pač to ni nobenega dvoma. Ja, seveda. Njihova briko značilnost pa je, da če rečeva tako, čez, recimo, čez palec, recimo, delajo recimo 1000 ur v letu. Ne? Zdaj veva, da leto ima 8000 pa še nekaj ur. Ne? Se pravi, relativno majhen časovni interval je v bistvu, ko one dajo električno energijo. To, kar ste rekel, po zimi, ne, ker so pač povezano to soncem, pa še toliko manj, ne, zaradi tega, ker dejansko največ od teh 1000 ur bodo proizvedle v, bi rekel, spomladansko letnem času. Ne. Tako da imamo pol en velik problem, ne, se pravi, da vsa ta gospodinstva, ki bodo imele, ki ali pa imajo in pa bodo imela sončne celice oziroma sončne elektrarne, bodo ravno takrat, ko bodo poganjale toplotne črpalke, pač to električno energijo morala vzeti iz omrežja. Se pravi, ta električna energija bo mogla priti iz drugih virov. Ne. V našem primeru je to zaenkrat miks, se pravi, jedrske elektrarne v Krškem, termoelektrarne v Šoštanju, dokar bo pač še delala, hidroelektraren in to je to. Problem sončnih elektrarn ali pa izziv je hranjene energije, ne, električne energije. Ne, se pravi, lepo se bi dopolnjevale, pa se dopolnjujejo z baterijami, recimo, ne, ki tudi prihajajo, ne, se pravi, hranilniki hišni. Ne. Ampak pri baterijah je pa problem, da kapaciteta, se pravi, koliko časa bo ta baterija oddajala elektriko nazaj, govoriva v urah, ali pa mogoče v najboljšem primeru, ko bo zdaj tehnologije, bi rekel, materiali napredovali, govoriva o hranjenju nekaj dni. Ne. Uh-huh. Torej, ne rešiš problema sezonskega hranjenja električne energije. Ne. In tukaj po naših, bi rekel, po izvedovanjih na splošno, kar se tiče razvoja tehnologij sezonskega hranjenja, je še ena velika neznanka. Se pravi, kdaj bomo imeli kot civilizacija, ne, govorijo torej globalno in pa seveda tudi Slovenija, rešitve, ki bodo tehnološko zrele in pa cenovno dostopne, da bomo lahko ohranili pač, recimo, da je reč energijo, ki jo bomo dobili po leti, ja, da jo bomo lahko potem koristili po zimi. Ne. Tega odgovora za enkrat še nimamo. Se pač dela veliko na vodiku, recimo, zelenem, tudi na baterijah, tudi recimo ena zelo zanimiv segment, ki je po mojo ceni še zaenkrat pri nas precej zapostavljena in geotermalna energija. Uh-huh. Slovenija ima relativno velik geotermalni potencial, tako da je še kar nekaj, bi rekel, še kar nekaj stvari treba pogledati pa raziskati, pa tudi, če lahko rečem, počakati, ne, da bodo pač te tehnologije, o katerih so govorila, za pač sezonsko hranjene, zrele in cenovno dostopne. Ogrevanje gre lahko povsem kaotično smer, atomizirano z malimi toplotnimi črpalkami. Čemu bi bilo treba posvetiti več pozornosti? Tako, kot sva že rekla v začetku, se pravi, dejansko bi rabili ali pa lokalne skupnosti, ne, ker tle je pomembno, da se pogleda ta pristop ali pa da se gre po tej poti od spodaj na vzgor, se pravi, da dejansko pogledaš specifiko ali pa specifične lastnosti posamezne občine, posamezne lokalne skupnosti, da se najde nek optimalen energetski miks za posamezno lokalno skupnost, torej, ko rečeva energetski miks, recimo, če vzamemo za primer mestno občino Ljubljana, ne, kjer so se odločili in grejo smeri v pravo smer, da bodo razpršili centralne vire za ogrevanje, se pravi, da bojo imeli zdaj plinsko parno turbino, da bojo postavili sežigalnico za odpadke,
da imajo, se pravi, lesno biomaso odpadno, ne, 70 megavatno. Razmišljajo tudi o solarnih kolektorjih, se pravi, in sezonskem zalogovniku za toploto. In bi rekel, vse te vire seveda priklopili na, pač eni so že, na daljinski sistem za ogrevanje, ne. In tudi kakšna velika toplotna črpalka, ker tle je treba ločiti, ne. Velike toplotne črpalke, recimo v kombinaciji z nekim postrojem za soproizvodnjo toplote in elektrike, recimo iz odpadne lesne biomase, recimo neka taka kombinacija se v naših izračunih kaže tudi kot cenovno, bi rekel, sprejemljiva. Ne? Se pravi, da to toplotno črpalko žene, bi rekel, neka elektrika iz nekega, recimo, postroja za sežiganje odpadne lesne biomase. Kaj tle je treba povedati, odpadna lesna biomasa je po evropski taksonomiji se šteje za obnovljiv vir. Se pravi, tukaj ne govoriva o kurjenju dreves, ampak govoriva, bi rekel, o odpadkih, ki se potem predelajo v lesne pelete, sekance in tako naprej in se potem to v zelo modernih pečeh seveda se žiga z posebnimi elektrofiltri in tako naprej. Tako da, to je recimo nek, recimo, če sem dal zdaj primer načrtov, ki jih ima mestna občina Ljubljana, ne, je, bi rekel, neka prava smer, ki jo mi vidimo. Ne. Seveda imaš potem en delež, bi rekel, hiš ali pa gospodinstev, ki pač bojo imeli tudi male toplotne črpalke in tudi za te potem obstajajo rešitve, kot je recimo centralizirano upravljanje teh toplotnih črpalk, potem se, bi rekel te male toplotne črpalke lahko nekdo ali pa neka družba upravlja, jih vklapla glede na, bi rekel, nek diagram porabe in proizvodnje. Tako da mi ne govorimo, da ne sme biti malih toplotnih črpalk, samo neko probamo najti neko optimalno razmerje, se pravi, a pa če rečem drugače, tam, kjer se le da damo pozornost ali pa fokus na daljinske sisteme za ogrevanje in mešanico centralnih virov energije, seveda pa imamo področje v Sloveniji, ki to ni mogoče, tam pa seveda pač potem neke kombinacije z malimi toplotnimi črpalkami, potem recimo tudi z modernimi pečmi na lesne sekance, na lesne palete. tako da, ampak to je treba sistematično pogledati, to hočem povedati. Ne. Se pravi, bi rekel, nek nacionalni nivo, če govorijo neko pristojno ministrstvo, ali pa potem recimo, če bo neka gospodarska javna služba, ki bo za to skrbela, tako kaj jo tudi predvideva pred kratkim spred energetski zakon 2, je nujna, da bo pač nek sistematični pristop na podlagi nekih izračunov, na podlagi nekih analiz, ki bodo rezultati tega potem, bi rekel, v nekih lokalnih energetskih konceptih, to so pač načrti občin, lokalnih skupnosti, da bodo lahko potem, bi rekel, izvedli ali pa da se bo lahko izvedlo neko optimalni način ogrevanja. Se pravi, da bo po eni strani zadoščeno, se pravi, ključno seveda cena, ne, ki se je pokazala, kako lahko zaniha, ko se je začela vojna v Ukrajini in pač roko na srce, Slovenija je zelo zaklenjena na plin, ne. Se pravi, ogromno gospodinstv se ogreva na plin si na enem energentu, ne. In ko so pač te cene zanihale, ne, seveda so se to potem odrazilo na koncu v cenah za ogrevanje pač na končnih odjemalcih, ne. Drug ful zelo pomemben aspekt je pa seveda tudi okoljski vtis, ne, se pravi. In tle je tudi ta, bi rekel, največji izziv, ne, se pravi, kako, bi rekel, biti čim bolj zelen, če lahko rečem preprosto, ne, se pravi, čim manj onesnaževati, ne,
hkrati pa še vedno loviti neko ceno, ceno, se pravi, ki je taka, ki je danes. Ne. In jaz mislim, da vedno bolj bi bilo treba nekako v bistvu tudi z javnostjo komunicirati, ne, da pač to, kot tudi direktor Mervar govori, pa se tudi marsikdo drug, da pač zelen prehod ne bo pocen oziroma pričakovati, da bomo pač da bomo razogličili, pa da gremo v smer, bi rekel, nizkooglične družbe, pač to ima svojo ceno. Seveda so pa načini za to različni. Ne. Se pravi, tle ne moreš direktno obremeniti, bi rekel, končnih porabnikov ali pa deva reč prebivalcev. Ne. Bi rekel samo na ta način, da jim pač dvigneš ceno ogrevanja. So pač so druge bolj mehke metode in pa bi rekel, tudi ta, bi rekel, prehod se ne bo zgodil čez noč, se pravi, stvari bojo šle postopno in tudi plin, se pravi, zemeljski plin, ne bo šel iz doma samo jutri ven, ne. Tudi noro bi bilo na ta način pelati, bi rekel, to preobrazbo, ker po naših informacijah, ki smo jih zbrali, recimo, pri nas imamo približno toliko porabe plina ali pa malo manj, kot porabimo elektrike, ne. Kakšno teravatno uro manje plina. Ja, ja, ja. Ampak od tega en velik del gre za ogrevanje. Sigurno, pa to se bo še povečalo, glede na to, da Ljubljana začenja s plinom ogrevati. Ne? Ja, zdaj, bilanca, ne vem točno, kakšna bo, to bi mogla pogledati, ker po drugi strani se tudi, se bo, jaz mislim, tudi na energetsko intenzivnem delu, pač v železarnah, pa tam talom, če pogledava, ne, pa po teh velikih porabnikih plina, tam se tudi stvari umirjajo. Jaz mislim, ok, če bo ostal že, če bo ostal na tem, na teh količinah, je to, a ne, je precej in jaz mislim, da bo šlo dol. Sej, v nadaljevanju se bo še tudi dotaknila ene teme, ki jaz mislim, da bo tudi, bi rekel, dala še večjo težo temu delu, ki smo ga začeli na ILS-u delati. Ok, specialisti za ogrevanje pravijo, da pravzaprav imamo vso toploto, ki jo rabimo za ogrevanje že zdaj, ne? Vključujejo to odpadno toploto, industrije, kanalizacije, odpadkov in tako naprej. Po drugi strani, nekateri omenjajo energetsko sanacijo stavb, pri kjeri še vedno mogoče nekoliko zaostajamo in da bi ta lahko zmanjšala porabo energije za 40% v Sloveniji. Kako gledate oziroma kako vključujete to v načrte? Ok, če se najprej dotaknemo prvega dela, ne, se pravi odvečna toplota, seveda nekateri govorijo, da je dovolj, se tudi praktično tudi sončne energije je dovolj, pa ne, zdaj, marsičesa je dovolj, ampak potreba se vprašati, pol bi rekel čist tehnično izvedljivo, ne, kako bi rekel te stvari potem, prvič, da sistem deluje, ne, pa drugič, kako to bi rekel pripeljati do končnih uporabnikov, pa pač kakšna cena, kakšno ceno bomo za to plačali. Tle je potem vedno ta, bi rekel, to, tle se pol pojavijo v bistvu tisti izzivi. Ne. Zagotovo je odvečna toplota zelo pomembna, tako da mi jo tudi upoštevamo. Še večji poudarek dajo kolegi na inštitutu Jožef Štefan iz Centra za učinkovito rabo energije. Od gospoda Meršeta, tako da zagotovo bo v prihodnje, ko bojo, bi rekel, narejeni ali pa posodobljeni, bi rekel, ali pa posodobljeni lokalni energetski koncepti, se pravi načrti občin, kako bojo, ja, ja, ja. Kako se bojo pač optimalno ogrevale lokalne skupnosti in pa neka strategija ogrevanja in hlajenja na nacionalnem nivoju, zagotovo bo vključena notri, se pravi, odvečna toplota, se pravi, kjerkoli bo to mogoče, se pravi, to pomeni, da imaš na eni strani industrijski kompleks, ki ima odvečno toploto, pa da imaš dovolj blizu daljinski sistem za ogrevanje, ne?
da lahko to toploto pripeleš na daljinski sistem, na vročevodne, tam posod tam se bo to dal narediti. Tako da so lokacije in tudi, kakor jaz vem, tudi aktivnosti na tem delu tečejo, se pravi, da se bo ta del izvedel. Recimo primer so Jesenice. Ja. Si, ne, ja. Tam imajo blizu vročevod in tam je, bi rekel, neka idealna, recimo en idealen primer, kako bi se lahko recimo en del energije, ki jo rabijo pač lokalno prebivalstvo Jesenica, greli, je da je zagotovo odvečna toplota iz železarne. Pač, pa takih primerov je še nekaj pač po Sloveniji. No, se v Ljubljani imamo en tak lep primer, ki ena industrija ogreva kopališče. No. Ja, Aquafil, Aquafil pa potem tako Atlantik. Ni šlo to v sistem, ne, ampak... Ja. Se pravim. Tako da to zagotov, pač seveda odvečna energija je pač ključnega pomena, da se, bi rekel, zajame tam, kjer se jo da po ekonomsko spremljivi po ceni in pač se potem seveda to vključuje ta energetski miks, o katerem govorijo, se pravi. Drugo vprašanje oziroma druga zadeva, kar ste rekel, je pa se pa energetske sanacije stavb. To mi upoštevamo, bi rekel, tudi pri naših izračunih, se pravi, ko modeliramo, smo precej razvili, bi rekel, tudi, ali pa smo precej napredni, tle uporabljamo algoritme strojnega učenja, se pravi, uporabljamo umetno inteligenco in pa seveda podatke o stavbah, se pravi, energijske izkaznice stavb, se pravi, na podlagi teh kombinacij in potem izračunov lahko dejansko določimo za posamezen objekt konkretno, neko večstanovansko stavbo, nek blok, bi rekel, neke optimalne debelina, ovoja in tako naprej. Ne. Sej, ker za enkrat gre to, bi rekel, še zelo tako, bi rekel, stihijsko oziroma neurejeno, ne, se pravi, pač posamezen blok se odloči, gradajo pač noter v sanacijo in pač potem, bi rekel, zaščitijo, izolirajo, se pravi, da zmanjšajo izgube. Ne. Ampak tega je še precej, oziroma ogromno stavbnega fonda še ni energetsko saniranega, bi pa tle izpostavil še en pomemben faktor, ki se mi zdi pomembno sploh za večja mesta, pa Ljubljana je tle recimo zelo pomembna, da ko se enkrat dela energetska sanacija stavb, je zelo na mesto, da se naredi tudi potresna sanacija. Tega ne, v temu ne govorijo veliko, ampak in tle se pa pol stroški drastično povečajo, ne? Tako da tle moramo pa vedno imeti to ekonomiko, tako da kar se tiče našega dela, ne, ko pač gledamo, tako kot sem rekel, ker imamo pač ta pristop od spodaj navzgor, se pravi, da gledamo dejansko po občinah, po, bi rekel, dejansko po pravih stavbah, ne po nekih umetnih podatkih. Ko smo delali za mestno občino Ljubljana, s katero smo tudi podpisali sporazum o sodelovanju pa za energetiko Ljubljana, ne, smo izračunali, pa to so zelo, bi rekel, grobi izračuni, recimo, da če bi šli v 100% sanacijo stavbnega fonda v Ljubljani, govoriva o stavbah, ki so v lasti občine in o privatnih stavbah, smo naračunali nekje tam cirka 3 milijarde evrov, recimo, čez pavc, da bi prišla sama energetska sanacija. Ne. Kar je pa najbolj zanimivo, je pa ja, to... Ja, ampak to ni javni denar, ne, to je... To je zasebni denar, ki je vložen v to, da v prihranke. Absolutno. Sam da mava približen občutek, o kakšnih številkah govoriva. Ne? Če gledava na seveda je. Seveda se ti moš pa zračunati, ne? Zaradi tega šme toliko manjše račune in potem pogledaš, v kolikem času dobiš pač ta denar nazaj. Kar sem pa hotel reči, ne, pa pri teh izračunih, ko sem jih delal recimo konkretno za Ljubljano, zanimivo to, ne, da se ti dejansko ne splača iz vidika dimenzioniranja sistema, se pravi, iz vidika, ko se odločaš, koliko moč ne boš, kakšne vire, kakšno moč virov boš dal, bi rekel, na strani virov, torej, ko pač načrtuješ, kakšno močno plinsko parno turbino boš imel, kakšno moč bo imela sežigalnica odpadkov, kakšno moč bo imela sežigalnica lesne biomase, ne?
dejansko se ti sploh ne splača vsega energetsko sanirati. Dejansko smo prišli do nekega optimuma, da bi bilo dovolj, že recimo, če bi bilo tam 60% stavbnega fonda posaniranega. Zaradi tega, ker skozi vse tiste enačbe, ki smo jih pač notri imeli, ker to je pač čista fizika, se pravi, gre, vse računaš skozi tega, koliko toplote izgubiš, v, se pravi, od vira do, do ponora, dejansko prideš na optimum, če nekje uspeš, nekje 60% recimo stavb energetsko sanirati. Ampak tako, kot sem rekel, ključno tle je še ta del, no, ker jaz mislim, da ga tudi premalo še izpostavljamo ali pa da je premalo v, stroki in tudi potem pri odločevalcih v zavesti je še ta potresna sanacija. No, ta del je, ki pa vsaj še enkrat tok, če ne v kakšnih primerih še celo več kot enkrat tok, potem nanese zraven. No. Da, vedno so pol pri ekonomiki na koncu. Pa so, glede na vse to, ker, ste povedali, subvencije v Sloveniji pravilno usmerjene, gremo v pravo smer tudi s podporami države? Jaz mislim, da je tukaj še velik po vsemu, kar smo zdaj zaenkrat videli, se pravi, kakšne scheme so bile do zdaj sprejete, da je tukaj še velik prostora, bi rekel, za izboljšati ali pa deva reči, da, je še veliko, veliko se še da narediti v smislu, da schemo bi rekel, narediš dobro. Pa nočem nič kritizirati do zdaj to, kar je bilo sprejeto. Ne. Ampak recimo en čist tak banalen primer, v katerem se sploh recimo ne govori. Ne. Če, če se spomnite, recimo pa večina se po moje ne, ne kaj ta kolektivni spomen je kratek. Je kratek. Recimo sončne elektrarne, ko, ko je prišel prvi val ogrevanja sončnih elektrarn. Ne. To govoriva zdaj kaj pa sem, 10 let nazaj, ali približno, da ne bom, ne vem zdaj čisto točno iz glave, kdaj, ampak ko je prišla prva schema so sončne elektrarne, ne, takrat se je tistmu, ki je si želel postaviti sončno elektrarno, obljubila cena odkupa elektrike iz njegove sončne elektrarne po ceni recimo, da je vred 150 evrov za megavat na uro, ne. Kaj se je potem zgodilo oziroma kaj se dogaja danes, ne, je to, ne, da če pogledava račun za elektriko, ne, pa pogledaš tam, kam imaš razrez, se pravi, če plačava recimo, ne vem, 100 evrov, si izmišljujem, za elektriko, ne, eno tretjino od teh 100 evrov plača, to vsak uporabnik, ne, se pravi vsako gospodinstvo, ne, eno tretjino tega zneska plača za električno energijo dejansko, eno tretjino od tega zneska plača za omrežnino, eno tretjino pa OVE piše, obnovljive vire energije. In to so to ravno, večina tizga, te tretjine so ravno ta prva runda sončnih elektrarn. In po nekih tako zelo bi rekel pavšalnih izračunih v teh pogodbenih rokih, ki so jih pač oni takrat podpisali, bo država plačala za te obnovljive vire, ker seveda cena je pa drastično padla, ne? Torej govoriva zdaj o pokok mora država odkupovati elektriko, koliko je pa elektrika na trgu in to razliko skozi, skozi to tretjino dejansko plačujemo vsi, bo več kot je bil tež. Ne? Se pravi, od 10 do 15 letih, ne, se bo preplačal te električne energije, bo, vsi pač državljani plačali več kot je teš. In o tem sploh nobene govori. Ne. Kar jaz recimo pogrešam. Ne. Če smo, bi rekel, probamo biti, bi rekel, ne, objektivni, ja, tlele bomo dali za en teš v bistvu za nestabilno električno energijo iz sončnih elektrarn. Hočem sam povedati, ne, seveda tisti, ki so takrat te subvencije, da to je pa, da pa prideva pa do bistva, ne, seveda tisti, ki so takrat te subvencije za sončne elektrarne pisali, niso mogli vedeti, kaj se bo dogajalo. Noben ima kristalne kugle, ne. Ampak, ja, ampak pričakovali so to, ne, zdaj se v končni fazi smo hoteli iti v to.
takrat je bil, če se dotaknemo, pa to je tudi mogoče moj apel, pa moj apel, bi rekel, vsem, ki so in ki bodo, bi rekel, odločevalci, preveč se je, bi rekel, gledalo slepo, kaj Nemčija dela. Se pravi, to je bil val, to je bil ta, točno ta, ta prvi val, se pravi, puša spodbude za obnovljive vire, ne, se pravi tisto, dajmo, to je to, ne, je prišlo iz Nemčije. Ne. In recimo Nemci do danes, ne, recimo en tak podatek, ki je spet povšalen, Nemci so do danes za tako imenovan zeleni prehod, če lahko rečeva malo grobo, vrgel skozi okno 600 milijard evrov. Do danes. Ne. Pa imajo še vedno 25% svojega proizvodnega portfelja energetskega miksa premogovne elektrarne, plina ogromno, pa ima seveda tudi vetra velik zaradi naravnih danosti pa pa sonca. Ne. In tle je zdaj ta, ko govorijo, da se vrnemo na te subvencije, ne. Jaz mislim, zato sem rekel, ne, kaj ste me vprašal, da je še velik prostora za, bi rekel, za izboljšati. Ne. Več, ko imaš, bi rekel, nekih podatkov, več, ko imaš nekih izračunov, bolj, ko se stroka med sabo, bi rekel, tudi usklajuje, ne, manjša je verjetnost, da bo potem davk, ki ga plačamo, ne, vsi, ne, ker na koncu pač v vsakem primeru plača država oziroma mi, ne, manjši bo, ne. Tako da, jaz mislim, da delo, ki ga delamo na ELES-u skupaj seveda z tudi kolegi na inštitutu Jožef Štefan, z vsemi pač univerzami in z ostalimi, ker tukaj je treba tudi omeniti, da tle nismo sami, da tle je ogromno, bi rekel, absolutno. Neka platforma se je vzpostavila inštitutov, univerz, tudi iz gospodarskega sektorja, vse, ki jih zanima, so dobrodošli, da pridejo s svojimi inputi in predlogi, skratka nek, bi rekel, inkubator, povezovanja, bi rekel, in tudi trdega dela. Več, ko bo tega, več, ko bo tudi posluha na drugi strani, recimo iz, na pristojnem resorju, ki je, se pravi, trenutno pač ministrstvo za energetiko oziroma za energijo, zelo sodelujemo pozitivno in tudi do zdaj z vsemi v bistvu, z vsemi vladami oziroma s pristojnimi ministri smo odlično sodelovali. Več, ko bo tega, manjša bo potem po moji oceni možnost, da potem se prav, manj bomo obremenili, no, vse nas potem na koncu finančno. Se prav, boljše, ko bomo odločitve sprejemali, manj bo potem, bi rekel, ta razkorak, ali pa cenej bomo skozi prišli, neminovno, neizogibno bo pa vse to dražje, ne. Kot je pa danes, sigurno. Pa še eno stvar bi izpostavil. Hkrati je pa tukaj prilika, priložnost za lokalno gospodarstvo, za inovacije, se pravi vse te rešitve, ki jih bi rekel skupaj z vsemi partnerji, ki sem jih prej omenil, bi rekel, delamo na njih. Tukaj je ogromno priložnosti za lokalno gospodarstvo. Se pravi, Slovenija ima ogromen potencial, bi rekel, tudi na privatnem sektorju, na gospodarstvu, da se najdejo, neki nišni segmenti, recimo, ne vem, lahko dava primer, solarne toplarne, ja, sezonski zalogovniki, to so relativno, lahko bi rekel, niso toliko zapleteni tehnološko strojni mehanski procesi, ne. Zdaj, ker pač gremo neminovno v to smer, se tukaj pojavi ogromno, kot država, kot pač Evropa, ja. Se tukaj pojavi ogromno poslovnih priložnosti, kjer se lahko posamezni zainteresirani, bi rekel, gospodarski subjekti ali pa tudi startupi in pa že neka, bi rekel, uveljavljena podjetja najdejo in, bi rekel, en del tega razvijajo, implementirajo na pilotnih projektih in globalno potem tržijo. Ja, tako. In če gledava na tej bruto bilanci, ne, državni, ne, potem, in zato odgovorijo tle pri subvencijah, ne, da če jaz dam tle 100 enot noter, bi rekel, v to rešitev,
ni nujno, da bom jaz potem obremenil, bi rekel, na koncu potrošnika, ljudi, ker moraš gledati, če bomo tok gospodarskih družb, ki plačujejo davke in vse, ne, potem dobilo take pa take dobičke, se ti to potem vrne nazaj, bi rekel, v državno blagajno, ki je tako ena sama. Ne. Tako da to makroekonomsko sliko, bi rekel, je treba z vso resnostjo imati. Se pravi, kaj lahko ima Slovenija v primeru, če gre v to smer, kakšne so poslovne priložnosti za lokalno gospodarstvo ali pa za državno, oziroma za privatno in za lokalno gospodarstvo. Jih lahko vi vključite v kakšen projekt, recimo evropski ali pa kaj tadega? Evropski. Ker ste dost na tem področju aktivni. Evropski projekti so načeloma razvojno-raziskovalni projekti, torej govoriva o, bi rekel, tudi seveda, vsem do zdaj, ki so pač prišli do nas, nismo rekli ne. Vsak je imel priložnost, res pa je, da seveda, ko se te konzorci tvorijo, pač seveda lahko potem neka kombinacija teh podjetij pač se vključi, eni pač dobijo, eni ne. Ne. Tako da to je, evropski projekti so vedno in tudi Evropska komisija spodbuja vključenost malih podjetij v teh konzorcijih, ravno zaradi tega ekonomskega multiplikatorja. Ne. Ampak to, kar, to bi rad sam, razliko bi rad dal, to in tle je les na evropskih projektih imamo mi dolgo zgodovino in smo po moje najbolj uspešno državno podjetje v Sloveniji. Vsebine, ki jih pa tle naslavljamo, so pa bolj zrele tehnologije, večji del. Mava, recimo, so določene, sploh zeleni vodik, recimo, ki se ga še nisva dotaknila, s katerim se tudi ukvarjamo. Ne? Tam recimo pride evropski projekti ali pa projekti skupnega interesa. Ne? Dočim en velik del teh vsebin je pa, bi rekel, primernih za tehnološko zrele tehnologije, na tem delu pa bomo v naslednjih letih ali pa leto pa dveh prišli, jaz mislim, da toliko daleč, da se bo ravno tako odprla, bi rekel, neka priložnost in bomo tudi poskrbeli, da bomo to, bi rekel, medijsko skomunicirali, se pravi, da bodo podjetja dobila signal, da bodo pozorni, ne, se pravi, ker ne moreš jih ti za rokav pripeljati, ne, pa reči, lej, to pa je mogoče za ta dobro. Ne. Oni sami morajo pač slišati za to, priti. Skratka, interes Elesa ni preferirati, to hočem reči, nekoga. Ne. Neutralni ste. Mi smo neutralni. Ja. Se pravi, mi, tako, kot sem rekel, ne, mi smo lahko neka platforma, nek bi rekel, povezovalni element. Seveda je pa naš en izmed glavnih interesov pač ustvarjanje družbene dobrobiti. Se pravi, znotraj tega procesa, kjer smo aktivni, se pojavljajo in se bodo pojavljale, po moje, vedno več priložnosti za posamezne podjetja, za pač najdejo svojo tržno nišo in da uspejo. Kaj pa se v bližnji prihodnosti dogaja glede direktiv in tega in ciljev do 2030, pa pol do 2050? Ja, zdaj, če mislite Evropo, ne? Ja. Ena stvar, ki nas precej skrbi, je v bistvu je Clean Air Package, se reče, oziroma nek paket za čist zrak. Zdaj vsi vemo, vsi poznamo CO2 kupone, za, bi rekel, premog. Industrijo, pa za plin. Premog, ne? Ja. Pa plin. Ne? To je v bistvu mehanizem, ki ga je Evropska unija, bi rekel, plasirala za zapiranje premogovnih elektrarn, po domače povejem. Vsi vidimo, kakšne težave imamo zdaj zaradi Teša, ne? Kjer pač CO2 kuponi bistveno vplivajo na ekonomiko, pač, ne? In posledično pač gremo v zapiranje, verjetno prej, kakor je bilo mišljeno, se pravi pred letom 2033. Podobna zgodba se obeta na, se pravi, da bodo prišli kuponi tudi za mala kurišča oziroma
da bodo gospodinstva, da znajo postati tudi gospodinstva obremenjena, bi rekel, glede na to, po domače povedano, če boš se ogreval z, bi rekel, nekim gašparčkom, metom od suha drva, ne, da boš pač za to mogel plačati, se pravi, nekaj več kot pa nekdo, ki, ali pa dejva reč, precej več kot pa nekdo, ki ima neko peč na pelete sodobno, ki ima bistveno manj izpustov. Skratka, ta del nas skrbi in tle jaz mislim, da zdaj po informacijah, ki jih imamo, pač to je ta direktiva, zdaj ne vem točno katera, nekje, da ne bi bila 2027, da ne bi prišla. Zdaj, a bo prišla 2027, ali ne bo, oziroma po naših informacijah zagotovo bo, a bo to 2027, a bo to kaj kasneje, težko zdaj rečem. Definitivno pa pač bo prišlo, se pravi, ravno zaradi tega, ker pač evropski birokratski ustroj na tak način nekje vidi, bi rekel, motivacijo, če lahko rečemo, narekovajo, bi rekel, za razogličenje, se pravi, za dekarbonizacijo. Ne? Ja, ampak tle je ogromen delež slovenskih gospodinstv, ki so navezana na drva in to bo grozno. Ja, zdaj tako je. Ne? Jaz bi rekel, da na dobra stvar v tej zgodbi je, da smo tle, da je Eles tle naredil že precej v teh 4 letih, da bomo v prihodnem letu do 2 naredili še več. Trenutno se pogovarjamo na večjih koncih, da bi postavili pilotne projekte, ki bi bili demonstracijske narave, se pravi, da bi lahko vsi zainteresirani deležniki od ministrstva do županov iz različnih občin in tako naprej prišli pogledati te rešitve v realnem okolju, se pravi vse te kombinacije virov, ker smo jih prej omenila, sisteme za daljinsko ogrevanje in energetsko sanirane objekte, torej iščemo neke kombinacije, recimo, da reč, kaj svem, 3-4 bloke, ki imajo lastno kotlonco, ki so recimo na plinu, tega je velik, da bi dejansko to, bi rekel, kar sva prej govorila, postavili v praksi, se pravi, da bi dali ne 2-3 vire, energetsko posanirali, sončna elektrarna, nek zalogovnik toplote in tako naprej, skratka neke kombinacije, da bi bili sposobni recimo v roku 2 let imeti to postavljeno, recimo 1, 2, 3 lokacije po Sloveniji. Vsekakor to mora biti pred 2027 ali kakšnim letom kasneje. Ja, ja, jaz si želim, jaz upam, da, bo, da nam bo uspela. Posluh je tako iz, na strani vlade kot na strani lokalnih skupnosti. Kadrovsko tudi smo se tle ukrepili na Elesu. Upam, da se bomo še malo bolj, ker pač na koncu se vedno pač človeških virih, se pravi, če imaš dovolj ljudi, lahko pač hitro pa efektivno delaš, če jih imaš manj, pač to dlje traja. Tako da jaz mislim, da, da časovnica je, je dobra, začeli smo pravi čas in pač naredili bomo vse, kar bomo lahko, da, tako kot sem vam rekel, da, da jo, bi rekel, čim boljše odnesemo v, v prihodnosti, ki prihaja, ki pa pač sicer je ali pa želja Evrope in Slovenije, da bo zelena. Ne? In tudi prav je, da bo, da se razumeva. Ampak vse ne treba tle paziti na, bi rekel, na obremenitev ljudi, pa še to sva pozabila izpostaviti, znotraj ljudi imaš tudi že danes energetsko revne, ne, se pravi, govorijo torej o ljudeh, ki pač, ki so na robu, bi rekel, ekonomske lestvice po, po premoženju, ne, po dohodkih, tako da te to ranljivo skupino je potem seveda tudi v teh schemah in vseh teh stvareh bo še bolj, bi rekel, skrbno treba obravnavati, da, da se ne bo ta, bi rekel, revščina še povečvala z, z, bi rekel, zelenim prehodom. Tako da ogromna izziva, tako socialnih, ekonomskih, tehničnih, okoljskih, ne bo zmanjkal, bi rekel, niti prelitega črnila, niti znoja v, bi rekel, inženirjev in stroke, politike, tako da bo pestro. Najlepša hvala. Prihodnost ogrevanja je skratka
precej zapletena, treba bo premisliti, treba se bo pogovoriti in pametno razmisliti, da ne bo to preveč obremenilo vseh v naši državi, ki postaja zelena. Hvala lepa.